Z mano je pevec, ki je kar dvakrat predstavljal Slovenijo na Evroviziji. Omar, Karim, Samir, Iskandar Al-Naber. Omar Naber. Zdravo, živjo, čau. Dobar dan. Kveki, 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 kveki. Z Davidom. Marom. Iz kje prihajajo vsa ta imena in zakaj je to tvoje polno ime? V bistvu gre tako, ne? Očetovo ime, potem dedkovo ime, potem še ta oznaka Al, ali pa okay. Bin, ali pa... Pol te bom jaz klical Samir. Lahko tudi, Ola. Čeprav v bistvu je to očetovo ime. Ne, ampak... je bolj domač. Ok. Znači Samire. Šta ima? En tvoj najve... Šta imaš? Šta ne ima? Kupit ćemo. Omar, tukaj imamo navado, da preprosto ga žingamo. Opa! X, valjda. Oh. Začeli bomo z najbolj razburljivo rubriko na planetu Zemlja. Tako, mislim vsaj v Sloveniji, no, v tem okay. trenutku, ker noben drug tega ne dela sam zaradi tega. Zdaj, če bi kdo drug okay. to delal, bi bil konkurenca, ampak trenutno nimamo konkurence, tako da vse je v redu. All right. Sem, nisem, Omar, Karim, Samir ali... Iskandar Naber. Aha, ok. Nikoli nisem obžaloval tatuja. Noben ga nisem obžaloval nikoli. Daj vam malo pogledat tvoje tatuje. Aha, ok. Kaj je to? Tole je silhueta Michaela Jacksona, ki sem si ga dal takoj potem, ko je umrl. Okay. In to je ta poza. Super. 777, se pravi, jaz sem rejen 7, 7 ob 7. A kar vsak ima nek pomen? Ja, recimo, ne, srček sem... Omar, hotel sem te roastat, pa ne morem, če, imaš, če ima vsak tatu pomen, ne morem okay. nič reči. Nikoli nisem poljubil fanta. Sem. Gej! Gej! V videospotu. Sladek strup. In kako sladek je bil ta strup? Meni ni nekako odgovarjal, ker sem zelo, zelo straight. Potem je pa še ena zgodbica. Ena punca je bila ful nora name. Ja? Pa je fant rekel, lahko jo, ampak moraš najprej mene zalizati. Čakaj, ja, lahko jo, malo smo se zabavili. No in potem sem to prav in sem rekel, stari, ne morem. Ampak sem se potem tudi temu dekletu odpovedal, ker sem rekel, to ni prav, to se ne delati. Mislim, drugače je prav. Aha, ok, no recimo, ajde. Kjer je pa tvoja najljubša barva? Moja najljubša barva, smaragdno zelena, recimo. Moja pa modra. A res, ali pa recimo trkizna. To je zame. Cool. Nikoli nisem bil v vezi z več kot 10 let mlajšim dekletom. Sem? Ja. Ja, recimo zdaj. Mlajša od mene 17 let, ampak mene to ne moti. Se je važno, da nje ne moti, važno, ne, da ne tebe moti. Ne moti. Ne, ne, mene ne moti, nje pa tudi ne. Kakšni problemi? Ne. Ne, zaenkrat ne. Ne, kar. Fajn, kre. Štima, valjda, le. Ok, a si že rekel, ljubim te? A ne. Wow, pa ne bom jaz to govoril. A ne, ona? Ja, ona, valjda. A je ona rekla? A? A je ona rekla? Bom rekel skrivnost. Skrivnost, dobro. Nikoli nisem imel one night standa. Ok, a pa od koga veš ime? A? Od koga, ne, od ja, koga ne veš imena od te? Ja, od ene še danes ne vem, pa me še danes zanima, kako je ime. Ampak od tega je že 20 let, ne? Pa že ni bila zapomljiva, ne? Možno. A kako je pa ime onemu tipu, kaj z ga kušno? Nikoli nisem želel biti v reality show. Res je. Nisem želel, ampak nikoli ne reci nikoli. No, sem, če bi pa bil, v katerem ja. bi bil? Recimo, ja, bi bil v kmetiji? Ne, to po moje ne bi bil. Bil bi recimo v kakšnem, ki je povezan z muziko, ali pa show biznisom nasplošno, ali pa ne vem. Jaz te bom nomiril, bom rekel na Pop TV za kmetijo. Ok. Znaš most krave? Ne, sem... Moje pa ta prav cajta, ne? Aha, ok. Ja? No, gremo na kmetije, lepo. Ja, ja, o. Nikoli nisem šel na blind date. Sem šel. In, a je ostal pri tem, da Brajš ostal slep? Ne. To se je zgodilo po moje ne trikrat, ampak je bilo vsake čist lepo. Koliko teh trik z blind data si pa pol... Pač... Šel pol... Kam? Se vi. A ja, se vem. Ja, vsakeč, no. Ja, pa se pravim, se to je bilo trikrat, to ni bilo zdaj 85 krat, ne. Omar, zate imam quickia. Okay. Za vse, kar si želiš, a si ne dovoliš. Lepo, lepo. Iz tebi le predan, vse je zamašla, si na drugo stran. Pa če res nisem vedel, kaj ne ti še dam. Aha. Pa sem dal vse, kar si želiš, ker mislim, da več kot vse, kar si ti želiš, ne možeš dobiti. To v bistvu se kar strinja, no. A boš zdaj rekel svoje punci, ljubim te. Skrivnost. To pa dej nazaj, noč ti si dobil vse, kar si želiš, ja.
Oh, hudo. Kveki, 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 kveki. Z Davidom. Marom.